kaj so zdaj vaše stališče po ogledu trase in še drugih tokovih, ki imate? Še bolj smo potrebeni v tistem, kaj smo prej razmišljali. To pomeni, da ta trasa kot je, ne, je okoljevarstveno škodljiva, je investicijsko nevzdržna in seveda ne rešuje benega problema. Povzroča pa nove probleme. V tem času, mogoče 10-17 dni nazaj, smo dopolnili svoj predlog v smislu nagraditve trase dr. Duhovnika. Je treba malo razpotegniti, da bo naklon nižji, da bo padli na 50 promilov, kar je potem za lokomotive mnogo bolj vzdržno. In pa treba se je odločiti za novo tehnologijo. Tehnologija vleka so pa 150-tonske lokomotive, ki jih imamo mi kele na spisku 20 ponudnikov ali nekaj podobnega. Dobavljivost teh pa je 2 leti. In noro je v tem kontekstu razmišljati o čem drugem, kot o tem, da gremo s progo, s traso, ob stari progi. Na stari progi naredimo še nov tir. In ko pa gre proga gor, v Kraški rob, je pa tunel 4 ali pa 6 km, ni toliko pomembno. Vso zadevo rešuje. Naprej se pa rešuje spet z drugo tračnico obstoječega tira. In tukaj so vsa zemljišča odkupljena, se so železniška last, slovenski železnic, ne. In to zdaj govorjenje o nekih parcelah, ki so odkupljene, to je čist navadna populistična laž, kako bom rekel. Populistična laž in mi bomo zdaj tudi to tehnologijo razkrili, ne razkrili, se nimamo kaj skrivati, ne. To je znano po celem svetu, ne. Na Norveškem, v Kanadi, v ZDA, na Skalnem gorovju in tako naprej, pa transsibirska železnica. To so nove tehnologije od leta 2000 znane. Tlele tisti, ki nas zmerajo, smo zaostali, ne, pa hoče s tehnologijo 19. stoletja. 21. pa sploh še vstopili niso. Zato ostro protestiramo proti temu, da se taka ignoranca pri obravnavi drugih predlogov. Izčistili smo zdaj 2 predloga, vladni in tega, in ta, ki smo ga prelepo dal. Zadnji čas je, da vlada ustavi svoj projekt, ne glede na izid referenduma. Ne glede na izid referenduma, ker ta vlada ga ne bo ustavila, če ga ta ne bo, ne, ga pa ena druga. 100%, ker ta tudi tehnično, gradbeniško in tako naprej ne bo zdržal. Pa bo dovoljstvo na sklo. To približno se zdaj. Hvala. Dobro, hvala. Dobro, vse je bilo kar.